ma gor na hribi, a veš. Gor na hribi so. Ja, te smo rahali, jaz ne vem. Jaz sem direktno na križišču, da bi bil tam direktno v ovinku. Direktno me gledal, to. Gleda direktno za cesto. Kar je to, ne? Oni imajo high ground. Ja, in mi imamo ta low ground in kaj bomo reči. Ne, mi lahko za gorga zadesiš te. In alpski tudi. In mi samo pogledajo, če se lahko križa, da. Tega je. Jaz imam une z ventilatorjem tudi. Une so dobre. Z ventilatorjem. Ja, jaz sem najdel ene za 20 evrov, drugače so pa 100 evrov. Ja, tudi, ja. Te so majhne. Jure, kaj te dobu? Mene je direktno na križišču. Zgledaj, da ne ima napočala. Čekaj se bo mogoče tam malo manj meglila, ker nimaš to. Imaš to dobro. Je, so mi se to da tvoj, ne? Samo svetlo, ne? Čisto zračeno. Zdajle oni gor vem, da jih je en skasiral obučal od mene, pa ni imel čelada. Nič je že. Ne, oni to ne, njega nič ni. Kad ti si prvič umrl? Ja. Kje te je dobo? Ne, gor po cesti, kem pa je cesta. Ja, tam direkt na križišču, pa tudi tam, lega. A veš kaj je to?
sploh v snajpi, če si kaj zadev po poti, malo spremeni kuglo. Pa itak ne vem, če slišiš, da neki tako čuden počel ponavadi trzneš avtomatsko. Ne, prvi sem počel in sem padel, ko se ni niti premaknil, drugi sem počel in je dal samo glavo dol, veš hitro. Lahko sem ga res padel, lahko sem... To skopi na čelo, direkt videti, a je preletelo. Na križišču jaz bom prihajal dobesedno direkt proti njemu. Ne, kempa je na križišču, gor sta dva. En je s nakris, en je pa z... En je dobesedno kako nas nisem gor gledal, ja. Kako nas skop spajajo? Kič moj zdaj. Tukaj so naši. Moje so naši, tudi popeve šumi. Ne vem, kaj drugače še. Te ne bomo po naših, ne? Na to goro. Gremo tam še enkrat, bomo tam pušno ložili, pa to ja gor. Ne, ni šans preč gor. Kočica midva sama tam jih držala, sam pač moramo pa reči malo več kot dva. Kje to je dobo domen? V roko. Stojil sem, kako prije za venek, nekaj se skril zdravo, ni šans ga videti. Ti veš, kje si gre okoli? Tu. Ne, tu ne, tam okoli. Ajoj. Pazi, tle imamo dva, lej. A ne, da si tam gor? Gor? Ja, kako da ni bilo, tam gor moram biti. Gor, kje so na, kje je pol naše ostale ekipe. Čekaj, zastava je tam. Direkt tam moraš iti. Tako nekako tam. Znaš kaj problem? Lahko kempajo tam, lahko na soli bojo vedeli, bojo ne bojo povedali. Jure, ti gre z mano. Kud? Kam greš? Ja se to tudi jaz mislim tam. A štirje tako da gremo? Ajoj. Ja, ma gremo separate. Kam gor? Sprašujem, kako bi šel, če gremo? Imajo cover advantage, imajo vse. Moraš nič. Nijemo coverja. Mi planiramo, da gremo vse tako okoli tam na osnovo. Ni coverja. Ja, vem. Tam dol in Tam gor in to. Eno je, če bi bil gor snajpo, pa da streljal. Kam greš zdaj? Prehod. Don't you think you only have 3 years time travel? Kaj gore je vse zabasano. Kam? Ja. Ja, 72 sem jaz pospravil. Ampak...
A? Ker pač Saj ne bo, oni nojo puščajo naprej. Ne bojo. dosta popušna zaradi tega. Do pod klanca, pa sem se ločil od ekipe, sem stal sam, pa sem me dva flankala, pa sem pod klanc sem ta veliki. Ja, saj, jaz sem bil direkt spodaj, ampak vidite, a veš, kaj ti reče? Gre se kar tukaj, Stari, ta tukaj barek potak. bolana. Tukaj potak, samo tukaj. Ja, ne vem, kje so ostali, stari. Smo vi ste šli vsi kot ena ekipa gor, ne? A ste šli vaš slike? Ja, nismo šli, pri nas je šlo več koliko. Čakaj, koliko je rekel, da nas je 36? Prav 18. Šli smo tukaj, pa smo pa zadeli v bistvu gor v klanc, tam na platoju, jaz sem tam striko spravil. Jaz sem dva pol Pa eni so se umaknili, pa so mi nekaj. ker so mi... Ne vem, a imamo še kakšnega našega na desni strani ceste, če sem vinku, a pa je nišel. Zaradi tega, ker enega sem, ki je šel, ki je hotel iti, kaj, sem ga pospravil, enega sem pa zgoraj pospravil. Prav to je bil taka, tako, ne. Znam pa ni nažigala, ker neki tak. Pač je tako. Pri njih je samo to, a veš kaj, kaj je sonce, pa kad direkt vidiš stari, kad te čez gleda. Za mene je ta en. Tam bučak tek. Kurce, je malo. Jaz sem en nek Google, tako da imam samo dva zdaj. Želim je dobiti karkoli stari. Od kraj teklo, znam. Ja. P90 so dragi, meki. Ja. Zdaj, ko pride od kraj teka, pride ko? Ne vem, jaz sem jih gledal. Ja, mislim, Sony je pride. Ne, ta noga so naredili zdaj, kad je do Krajtek pa EMP sta dala. Ja, drago je, če je kraj tek, je pa tako. Ja, ampak računi, da imaš pač 200 jih noter. Z enimi Italijani smo igrali, smo imeli un adapter, veš, ono ružno, ko je z M4. Ajoj, Vse gre to zgleda. prav ružno je. Aha, Lej, imaš pa emo, ne? ja. I'm one with my gun. Zamudno je ono manjavati, ne. Zakaj? Ne navaden, ki ima te navadne mege, ne, za PDV. Ja. Tako, mora ven pa not pa. Pa na tik. Ne, trigger imajo v kursu. Ha, je. Kuauga. A? Kuauga. Hej, daj. Kje so šli oni? Kje so šli oni naši naokoli? 4-5-4. 3-2-5, če se ne motim, pa zgornjo.
Ki tu, akla čist. Aha. Oni ful lepo merke. Ja, ja. Tle ima dometa, veš. Evo ga je na hribi čelada, ali kaj gor se vidi. Gori, gori. Lega gor. Samir, kaj? Pazi! Leva gor.
Ne? A? Sam 25. Sem na 400 fpsa. No, na 400 fpsa. Pištol ima 30. Naredimo na tej AP01 na 25. Pesica no, stari. A? A, jebeno je. Jebeno je v klanc, kurba. Jebeno je, ker so iz vseh smeri pizda. A, Boščik. A ja, na Kadiš, točno. Čist zaboravio. Moram pol pogledati, kaj je z ono komoro, jebo. Veš kaj, nekaj rumenega je noter. Ne vem, ali je rumena gumica, je zlezla kar nazaj, ne vem, ali je rumena gumica. Tu sem dal na zadnje unmi šraufet, se je šlo zaradi čega, zaradi kablu se je šlo. Ko je Raven noter, pa mora biti skozi FCU vklopljen, čim FCU sklopim, neče streljati, sploh